Pani Vasieva, Sankt Jurgičnici Vrhuča. Danas bomo me tukaj predstavitev knjiga z naslovom Tečem svojim ciljem na proti. Moje ime je Marjana Žnidaršič. Sem autorica te knjige. Sem tudi vaščanka Vrhnike. Nekatere izmed vas sem že tudi srečevala, ko sem uresničevala to svojo zgodbo tekaško. In upam, da boste danes dobili kakšen navdih, ne glede na to, ali sami tečete ali ne, ker knjiga kot taka je v bistvu širša, njeno sporočilo je širše, tek je v bistvu moja prispodoba doseganja ciljev, zato tudi ta naslov Tečem svojim ciljem naproti. Podnaslov pa je motivacija za orodje nevrolingvističnega programiranja. Pa bomo potem šli skozi samo osebino, pa upam, da tudi vas podeležim kakšne zanimive zgodbe skozi to tekaško zgodbo. Ne samo v teku, ampak tudi kaj drugega. Če grem skozi na hitro preleti vsebino knjige, boste videli, da se prepleta več stvari skozi to. Po eni strani moje tekaške zgodbe, prigode, po drugi strani moje drugi hobi, moje druge stvari, ki me veselijo, od vrtnarjenja, hoje v hribe, do recimo drugih hobijev, zumba je bil prej moj hobi, še preden sem začela teči, do raznih potovanj in tako naprej. V samem tekaškem delu pa v bistvu vidimo, da se prepletajo tri tekaške zgodbe. Jaz sem pretekla, bom rekla, jaz sem začela teči, bom rekla, sorazmerno, mislim, brez da bi prej tekla, enostavno sem se odločila, da bom vam bom povedala zgodbo v tem začetku malo kasneje, da bom začela teči maratone vse hude naenkrat. In tukaj v tej knjigi govorim o pretečenih treh pol maratonih in seveda iskanje smisla zakaj. Se tudi takole, ko imam predstavitve ali pa delavnice motivacijske, je najbolj pogostejše vprašanje, zakaj sem si izbrala to za to glavno motivacijo oziroma tek, kaj sem hotla s tem. Zdaj, ta knjiga, ki jo imate, ki jo bomo šli danes skozi, je v bistvu motivacijska in je uporabljen tudi ta orodja nevrolingvističnega programiranja, ki bom potem večkrat bolj pojasnila. Pišem pa tudi novo del knjige že, novo knjigo, namreč v letu in pol sem praktično od začetnice, tri dni pred 53. rojstnim dnevom pretekla 42 km maratona v Berlinu. Tako da to je pa čisto... Hvala za spodbuda. Veste, kako mi je pomagal, bom rekla, pri tem doseganju cilja. To je tako, ko cilj enkrat obelodaniš, ko napišeš na Facebooku, potem ti ima naroden se omakati, potem moraš to realizirati in potem tukaj je samo, ali prideš do konca ali ne, nekaj je pa tudi, ali ti je dano ali ne, ker tukaj so pa take skrajnosti, da bom rekla, ta knjiga, ki se zdaj piše, ni primerjala s to knjigo. Ta prva knjiga, Tečem svojim ciljem naproti, je v bistvu motivacijska. Je namenjena vam, ne glede na to, ali boste tekali, ali boste kaj drugega delali, da se spravite, da nekaj naredite za svojo dušo, zato da se bolj počutite, da ste bolj zadovoljni. Pri maratonu gre pa zgodba do skrajnosti. Pri maratonu pa sem šla res do svojih skrajnih zmogljivosti. Nisem šla čez rok, ampak do svojih skrajnih zmogljivosti. In zato to bo vam ob drugi priložnosti, upam, da kmalo se lahko spet sreča. Gremo skozi to zgodbo. Torej, v knjigo lahko berete
na tri načine. Ne? Po eni strani so same zgodba, ti kaš, kak je prigode, pa mogoče še malo druge stvari zraven, kar so me zanimale. Po drugi strani je knjiga kot priročnik, sem dala 11 stvari noter, vprašan, na katere bi si sami morda skušali odgovoriti za to, da boste malo bolj sebe spoznali. Saj, ravno na teh delavnicah, katere sem hodila leto pa pol, to je neurolingvistično programiranje, skozi to sem v bistvu spoznavala največ samo sebe. In tudi v tej knjigi ni samo namenjeno, da bi spoznavali moje izkušnje, ampak da bi tudi si postavljali svoje cilje, se malo zamislili nad njimi, se malo vprašali, kaj pa bi bilo tisto, kar bi vas motiviralo, če si postavite nek cilj, kakšen pomen ima, kakšen smisel, mora biti del širše zgodbe, mogoče del vašega notranjega zadovoljstva, ker vemo, da včasih vi neke cilje radi uresničali, pa iščemo bližnjice, včasih samo vedenje spremenimo. Za temeljite preobrazbe je treba včasih več stvari kot samo vedenje spremeniti. Poiskati smisel, zakaj ne. Tako kot vi mene vprašate, zakaj sem začela teči, kot tudi vi sebe vprašate, pa se vas postavljali vprašanje, zakaj vi radi nekaj dosegali, si odgovorite na to. Veste, kaj je najpogostejši odgovor za tem, ko si odgovarjate na vprašanje, zakaj? To so vaše vrednote. Tisto, kar vam je zares v življenju pomembno, to je vaš zakaj. In kot tretji nivo branja, no, verjetno ne boste šli bili trikrat brati eno in isto knjigo, ampak lahko pa berete knjigo z vidika tega, da ne skušate spoznati v smislu razmišljanja. Zdaj imate to priložnost, da me tudi uživo vidite. Modeliranje, kot smo se učili na NLP-ju, pomeni, da nekoga, ki želim posnemati, vprašam, povej mi, kaj moram početi, da bom tak, kot si ti, da bom tako uspešen, kot si ti, da bom lahko dosegel tak uspeh na nekem področju, kot ga si ti dosegel. Se pravi, da berete lahko knjigo tudi v smislu, kako razmišljam. Veliko je teh notranjih dialogov mojih v knjigi, zato da vidite ta pozitivna naravnanost, kakšna je, kakšne navade imam, kakšne rituale imam, kakšne hobije imam. Vse to je del človeka, ki ga lahko zaznamuje za to, da uresničujete svoje cilje ali spremembe. Zdaj smo zopet pri tej besedi neurolingvistično programiranje, mogoče čisto za informacijo že kdo slišal, že poznate, nekateri ja, nekateri manj. To je v bistvu nabor širokih metod in tehnik, ki zdaj, če rečem, zelo abstraktno govori o optimiziranju človekovih potencijalov. Sam to je tako abstraktno, da se težko kaj bolj konkretnega predstavljate kot tem. Ampak, če gremo malo bolj podrobno, izhaja iz besede neuro, se pravi možgani, kako človek razmišlja, se pravi misli, kakšne ima. Ste že slišali tisti pregovor oziroma modro misel od Henryja Forda? Če mislite, da zmorete, ali če mislite, da ne zmorete, v obeh primerih imate prav. Je velikrat tako tudi v življenju? Se strinjate? V redu. Druga beseda iz neurolingvističnega programiranja je lingvistik. To pomeni jezik. Jezik v najširšem pomenu besede. Kako komunicirate navzven, za okolico. Še bolj pomembno pa je, kako komunicirate sami s seboj. Kaj si rečete, ko vam gre dobro, se znate pohvaliti, znate uživati v tem? Ali pa, kaj si rečete, ko vam gre slabo? Se
se v življenju se lažje pohvaliti, če vam gre dobro, ampak bistveno je pa, da se znaš pravilno miselno naravnati tudi, ko ti gre slabo. Včasih, če smo preveč kritični sami do sebe, imamo sami zaradi tega težave. Sami se prevečkrat uštevamo, krevamo. Recimo, kaj pa vem, naredite neko napako ali v službi, ali doma, ali kjerkoli, ne, pa si rečete, kaj ponovat, kako se ukrevate. Kečnem imenom? Ja, ali pa kaj jaz vem, smotka, kako smo mogla to narediti, ali pa kakšne druge besede uporabimo in tako naprej. Neprijatni smo do sebe, a ne? Tako da, lahko bi si lepše rekel, ne? Glej, vsakom se zgodi, se bom potrudila, da drugič pa bom bolj pozorna za to, ne? Prijatno se pogovarja. Ali pa tudi, a smo pripravljeni sprejemati pohvalo, če nas kdo pohvali, kako imate pa vi lepo frizuro danes, kaj si re, kaj ponovali bo govorimo? Ja, to je že zelo lep odgovor, hvala, ampak velikrat pa rečemo kaj, kako? Včeraj bi me mogli in kako sem naravno. Ja, ali pa rečem, pa sem imela že tako narast, tako sem se mogla uštimati, ne, ali pa grozna sem bila, svet nisem bila več na med ljudi in tako naprej. Kregamo se nekaj, sami se jezimo na se, ne. Ja, najlepše je, če rečem, oh, hvala, ko ste opazili, razvijali, super, ne. No in potem vedenje, ne. Vedenje je pa v bistvu tisto, kar pol naredimo. Se strinjate, da tisto, kar premislimo, da tisto, kar si sami pri sebi, kar si sami pri sebi govorimo, da to zelo vpliva tudi na naše vedenje. Normalno, ne? Tako da, zdaj pa gremo malo bolj v prakso. No, modeliranje, kaj je mogoče, sem v tem osebu, ki sem jo že povedala, se že je dovolj dotaknila za te potrebe predstavitve. Zdaj pa gremo ponovati se vprašati, kje začeti spremembe. Kaj mislite, kako se lotati sprememb, če bi zdaj le danes sebe vprašali? Oziroma, to bom rekla spet, to je moj pristop, kako sem se jaz dobro znašla v teh zgodbah. Jaz moram reči, da sem že knjiga o motivaciji, že približno od leta 2006 temeljito študirala, miščem in sem jih brala in brala in vedno več sem vedela, ampak vedno manj rešitev sem imela, ne, polno glavo vsega, ampak rešitev pa ne največ. Potem sem začela z tem neurolingvističnim programiranjem, kjer je bila pa meni največja dodana vrednost to, da ne da smo poslušali, kaj moš narediti, pa kaj je vse te teorije in praksi dobrih primerov, ampak da smo sam delali. Sam delali, kako? Vadali smo med sabo v skupini, tu so bila skupina 15-20 nas skupaj in smo mogli delati vse vaje, tudi coaching, ko smo delali ena na ena in potem, ko se slišiš, kako razmišljaš na glas, ko sam sebe slišiš, to se zgroziš in ne možeš verjeti, da je to res iz tvojih uspešno včasih. Pa ne samo včasih, še danes, to je nikoli nevrednih stvari, nikoli dokončana zgodba, ne. Vidim, kako se lahko neprimerno odzivam na določene situacije, mi se lahko bistveno lepši. No in seveda, začeli smo pa ponavadi tudi na teh delavnicah motivacijskih, ker ne vejo nekateri, kako se tega sploh lotati, da se vprašamo, kje smo pravzaprav doma, tukaj zdaj. In ponavadi začnemo s tem kolo življenja, s tem kolesom življenja, kjer v bistvu naredimo en preseg zadovoljstva današnjega dneva. Kaj bi rekel, pokriva kolo življenja te bistvene sestavine človekovega življenja. Področje financ, karijera, oziroma služba, zdravje,
prijatelji, zabava, ljubezen, družina, osebna rast, rekreacija, fizično okolje. Navadno naredimo tako, da naredimo vajo in se samo ocenimo, kako smo zadovoljni s določenimi, z vsemi temi področji našega življenja. In potem tukaj sredinska točka je nič, na koncu je 10, zapravo smo zelo zadovoljni ali pa nezadovoljni. In potem posečno odbarvamo to določeno področje za oceno, koliko smo pač zadovoljni. In potem se vprašamo, kako bi se to kolo v resnici, če bi se vrtelo, kako bi se v resnici poganjalo, ali bi kaj škrtalo, škrtalo, ali bi se v redu poganjalo. Kaj mislite, je to pomembno? Neko ravnovesje med vsem tem. Veste, kaj je zanimivo, ne? Ko se tako pogovarjamo o tem, ljudje smo različni. Nekateri imamo take vatle kritike, nekateri so perfekcionisti, drugi so prej zadovoljni. Ne? In tako kot je označaj človeka, tako je tudi pri tej samooceni. Tako je tudi pri tej samooceni, ki jo naredimo skozi kolesa, skozi položnje merja. Ni pravilnih pa nepravilnih odgovor. Včasih me vprašajo, a sem se prav ocenil, je to v redu, če imam tok pa tok. Glede, sami sebi ste edino si dolžni povedati, a ste se prav ocenili ali ne. Sej, konc koncu je vaše življenje in to vaša tista pričakovanja, kar jih imate. Ne? Po drugi strani pa vidim, da nekateri se zelo kritično ocenijo na vse ali nič. A si zadovoljen s svojim področjem, pa bo ocenil 9 ali pa 10, ali so pa nezadovoljni s svojim področjem, pa bojo ocenil se negativno 0, 1, 1. Spet, a je to pravilno ali ne, ampak je pa povratna informacija vsako. Ker morda se tukaj ni privil, jaz besedo zelo pogosto uporabljam besedo lahko, ne. Lahko pa v sami knjigi, ne. Lahko pa vam ta informacija pove, da ste morda preveč kritični, da tudi če gre slabo, v določenih situacijah so pa nekaj tudi pozitivne stvari. Recimo, nekdo je nezadovoljen v službi na poslu in mogoče ima dobre sodelavce, mogoče ima kakšne druge stvari, ki so pa vse, ali pa socialna varnost in sigurnost, ko stojne, vaš pogled na vaše področje, ki ga ocenjujete, vam v bistvu zaznamuje to. Ne? Se pravi, če spremenite pogled, lahko spremenite tudi samo oceno. Recimo, nekdo ima še v mladosti, nima še svojega stanovanja, nima materialnih statusov rešenih in živi pri mami, starših, avto ima recimo še slabši, starejši. In ko razpravljamo take stvari, reče, nič še nimam. In se slabo recimo samo oceni, to ni zadovoljen s tem področjem in fizično okolje recimo tam, kjer živi. Ampak potem, ko smo šli še enkrat skozi in se pogovarjali o tem, pogled spremeni vse. Nekdo reče, sej pravzaprav imam vse. Imam prehrano zdravo, imam stanovanje, čeprav pri starših, in imam avto, čeprav ni nov, ali pa bi želel boljšega. Se pravi, sam pogled, naš pogled, v bistvu se realnost ni nič spremenila. Ampak naš pogled na to v bistvu spremeni našo percepcijo realnosti. Ta model trajnih sprememb je v bistvu ta širina, ki je meni dala tudi pri teh spremembah, pa se mi samo začela
nek širši, neko vedno sliko, nek širši smisel. Namreč, ponavadi se zgodi, da najprej začnemo vedenje, recimo, spreminjati. Kaj zdaj, se odločimo, da nas ponavadi ženske vse izkušale rade, kako, kaj ponavadi naredimo. Tako da gremo na dijete, ne? Potem skušamo nekaj časa in potem se ponovi zgodba, no, jaz sem to zgodbo ponavljala celo življenje in lahko rečem 10-15 je gor dol, ni to rešitev, samo spreminjati vedenje, ni rešitev, spremeniti moraš sploh življenje, če hočeš kaj več spremeniti. Če pa hočeš kaj več spremeniti, rabiš pa vedeti, zakaj. Spet smo pri tistih vrednotah. Ne? Zakaj je to meni pomembno. Pa se bom mogoče kar v tem delu dotaknila te moje tekaške zgodbe, oziroma kako se je meni ta zakaj začel odvijati na mojem primeru. Zvon je zgledalo vse tako, nekaj spontano, kar tako iznenada, recimo. Zgodba, ki mi je sodelavka prinesla v službo, ki se pozabila malce, mi je ponudila smuti, recimo. In ta smuti je pač samo smuti, a ne? In sem ga probala in sem ga spila. In kar mi da po mailu ene ful dobre recepte za pripravo smuti. In to so še take slikce, bile lepe zraven, da se ti res kar sline cedijo, potem, ko to gledaš in si že malo bolj navdušen. Ok, jaz to doma pa našpiram, sprobam eno drugo, tretjo varianto. In mi je bilo všeč. Potem rečem eni drugi kolegici, jaz bom imela pa zdaj razstrupljevalno dieto iz smutije. Pa mi ona reče, ja, pozdravljam to, ampak če hočeš imeti razstrupljevalno dieto, pol moraš ekološko neoporečno sadje in zelenjavo. Jaz drugače se boš zastrupljevala s pesticidi, ne pa razstrupljevala. In kaj mi je to spet enega novega dela naložil? Pa sem mogla jeti v trgovina za zdravimi živili in sem tam začela brati, poučevati na internetu informacije zbirati. In pa sem videla, da je to cel preloženje, če hočeš vse ta super živila, te dodatke potvrdi in tako naprej. To se mi spet nekaj ni izneslo. In pol sem tukaj kot prebivalka Vrhnike končno odkrila to tržnico našo, ki jo imamo. In sem pa cel ritual v sobotah naredila iz tega nakupa. In veste, zelo preprosta in zelo domača hrana je najboljša. In to je temelj. Vse drugo, kar je zazraven, je potem samo kot priboljše. Drugač pa rabimo zelo malo za to, da se zdravo začnemo prehranjevati. Ne rabimo toliko denarja, kot sem sprva mislila. In tako se je začel, da se pravi, zdrav življenjski slog, pa naslednja dilema pa je potem, kako pa te okusi, ko smo jih navajali. Nekako stvari so včasih še bolj neokusne, ne? Ker so preprosto narejene. Mi smo navajeni s temi dodatki, z ječevalci, z začimbami, z vsem tem. Naša čutila razvaja zlasti bombončice, a ne. Ja, nač, treba je spremeniti percepcijo in se sploh vse za obrok, da posvetiš temu se, da ješ, ne, da zraven še nekaj drugega delaš in da začneš uživati v tem. In ko sem začela tiste paradižnike jesti od domače pridelave, še, bom rekla, moje nečakinje, ki sem jih povabila k meni domov, so videli, kakšen paradižnik imaš pa ti, da je to dobro, ne? Ja, domač je, ne, zvrta pridelan. Tako da, ja, to je en tak pristop, bom rekla, ki je treba, če hočemo zdrav življenjski slog, moramo nehati hujšati, ampak se zdravo prihranjevati. To bi bilo tisto temeljno sporočilo. Nisem na naravnanosti in notranji dialog. Malo smo že prej se tega dotaknili, ali vidimo kozarc na pol poln ali na pol prazen. Kaj mislite, zakaj imamo to ležalce zraven? Eno zgodbo bom povedala, na kateri jo mogoče že poznate.
Nekateri pa boste prvi slišali, meni se zdela taka, da je vtis naredila in jo bom danes delila tudi to z vami. Žabe so imele tekmovanje, da bojo plezale na stol. In seveda en kup občinstva zraven so se tam zbrali in so začeli komentirati. Ma, lej, te žabe so nore, na ta stol itak ne more nobena pridati. In začne se tekma in začnejo spodbujati, potem pa vidijo, da to nagre in se začne. Glejte, pa smo vam prej rekli, ta stolp je previsok, na bošno, pa odpade dve, tri žabe že, naprej plezajo, se trudijo, ma kaj hočejo, a ne vidijo, da je to nemogoče. Mislim, te pa res mislijo, da jo pa plezajo nekaj. In tako, ena za drugo, odpadajo. Tam nekje, že malo više gor, proti vrhu, se res veliko težavo, samo še dve žabi matrata. Ena še ustraja, druga je tudi že omagala. Drugi rečejo, smo jim rekli, evo, prav smo imeli, ne bo to šlo. Ampak še malo se ta potrudi, še malo in prispe, vrha stolpa. Kaj mislite, zakaj? Gluha je bila. Gluha je bila zato, ker vsi nam ucepljajo neke prepričanja, da to ne bo šlo, pa gre. Jaz sem imela motivacijske delavnice tudi z starejšimi občani, ki v domu živijo. Pa je zdravnik rekel, ne bo šlo tole, ne boste mogla nikoli več hoditi. Kaj mislite, kaj si ta gospa rekla? To pa že ne. Jaz bom vse naredila, da bom hodila. In hodi, tam hodi. Ne? Tako da pri tej motivaciji, dajte probati priporočilo biti malo pozorni na ta notranji dialog, kaj si rečete. Zlasti, kadar vam resno. Postavljanje ciljev. To verjetno nekateri že poznate, smart postavljanje ciljev. Cilji morajo biti iz teh besed sestavljeni tako, da so specifični, da so merljivi, da so dosegljivi, realistični in časovno opredeljeni. To se pravi, če hočem, kaj zdaj, kaj ćemo zdaj za en cilj, da ne bomo sam dijete imeli, ali pa sam tekaške cilje, Diploma, super. Specifičen je, diplomirati, končem, ne? Meril tudi, kako bomo vedeli, kdaj smo naredili ta cilj, koga bomo dosegali. Ja? Dosegljiv je, če smo opisan že, realističen tudi in pa časovno opredeljen. Kaj recimo pomeni nekomu cilj, da diplomira? Ja, se pravi, v desetih letih, ne, je malo dolga podpred, ampak kaj vam hočem povprašati, kaj nekomu lahko pomeni, da diplomira? Ja, kaj še? Notranje zadovoljstvo. Diploma. Karijera, notranje, zadovoljstvo, kaj še? Ljubič. Kako? Ljubičim, kako se izražiš med drugimi. Kako te drugi vidijo, jer imaš diploma, si načala na više zadovoljstvo. Kako bi to zelo posebno, ali ugled? Sam se bolj. Ok, ugled kako? Samo podoba. Samo podoba, ja. Ja? Če kažemo? Vaše možnosti za zaposlitev. Vaše zaposlitev. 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 Zaposlitev.
je. Ja, in kaj je na koncu spet to, kar smo na začetku rekli? To so naše vrednote. To so naše vrednote. In če je to, da bomo imeli možnost karijere, tako visoka vrednota, potem bomo vse naredili za to. Če pa nimamo tistega svojega zakaja, zakaj bi to naredil, je pa bolj demotivacijsko, kot pa motivacijsko, da bi to naredil. Ste že kdaj slišali primer izločanja vrednot po pomembnosti? Recimo, da bi imeli zdaj en tak bazen vaših vrednot, pa bi imeli pa lahko tudi karjera, notranje zadovoljstvo, ali pa vzemimo en drug primer. Recimo, da bi menjali službo. Zaposlitev, recimo. Isto se vprašamo, kaj mi pomeni, se pravi, zdaj smo spet na tistem področju, gremo nazaj, na področju karijere, pa se vprašamo službe, kaj je pomembno v zaposlitvi. Kaj bi lahko take spremljal same z nekaj pomembno v karijeri, v službi? Kaj mu je pomembno, da je zadovoljen s tem področjem službe? Napreduješ, ja. Nestresno okolje. Nestresno okolje. Napredek, nestres, socialna varnost, ja. Da imaš tak delo, ki ga opomneš. Delo, ja. In tako naprej. Zdaj pa je zanimiva vaja, recimo, da si naredite to take listke in potem primerjaš eno v drugim. Ker včasih v življenju ne moraš izbirati, se moraš odločiti, ali ti je ta socialna varnost na prvem mestu, ali ti je veliko denarja na prvem mestu. Če si potem te vrednote tako porotirate, potem se enostavno na osnovi spet teh vaših vrednot sami odločite, kaj je tisto, kar pri teh tem v resnici je to tako. Kakšno mnenje, mogoče kakšno komentar? Mogoče pri teh ciljih bolj zanimiv kvalitativni cilji. Je že kdo imel recimo za cilj osebno rast, notranje bi bolj zadovoljen, bolj miren in tako naprej. In tako. Ja. Kako pa bi potem takrat cilj postavil? Da bi vedel, kdaj ste ga dosegel. Kako veste, kdaj ga boste dosegel? Pa malo težje že, ne? Se ni pravil, se vas ne bom učila, se je to. Vsak ima svoj pogled na to. Ja, pogosto je to tudi cilj posameznikov. Takrat je najbolj, da se vprašamo s to lestvico, da se merimo notranje občutke zadovoljstva. Koliko sem dom zadovoljen od 1 do 10 in svoje notranje zadovoljstvo oceniš, potem si rečeš, v enem letu bom naredil to pa to vse, narediš načrt, da realiziraš to in potem pogledaš, ali na koncu je kaj od tega boljšo ali ne, ali greš več na delavnica hodeš, ali se družiš z bolj pozitivnimi ljudmi, ali si kakšne knjige prebral, ali si šel na kakšno duhovno popotovanje ali pa obraževanje in tako naprej. Včasih te te stvari pogodijo, te stvari dvignijo in to notranje zadovoljstvo raste. Pot do cilja je pa itak tako, da enkrat je zelo naravna, drugič je pa zelo sem pa tja. Zdaj bom pokazala neki slik še iz tega obdobja. Zdaj, svoje tekaške zgodbe bom povedala, kako sem začela še tudi tukaj, ampak to je moj učitelj neurolingvističnega programiranja, dr. Aleksander Šiligoj. Tukaj, to je bilo leta 2013, ko sem začela s temi izobraževanji, NLP praktik, mojster praktik in coach. In tukaj me je že nagovarjal, da imam
Tako zanimivo življenje, da bi pa lahko kakšno knjigo napisala. Ampak meni se mi zdi nič posebno in nič zanimivo, da bi jaz v čem knjigo pisala. Tega pa še niti nisem takrat. Ne? Se predstavljate, ne? Nič od tega ni bilo, ampak čem bi jaz pisala, se je čisto prečna. To je bilo septembra 2013. Tekaška zgodba. Aha, tukaj je še malo teh utrinkov iz teh delavnic. To živ v roko podržati, mislim, dobro. To je mogoče malo tako ekstremno, ne eni energi za noben denar. Jaz sem pa rekla, ok, pa dajmo poskusati, če že te tehnike delujejo, pa bi se mogla jaz zdaj prepričati, da se ne bojim kača, ne? In pa se vidi, da sem tudi tako bom zbrana. Je pa res hladna in prav čutaš, ne, kako tudi žival potrebuje varnost, stabilnost, da se ti okrog okrog pesti objame in da je potem čuti varnost. Tukaj smo imeli eno katalepsijo, tu so bili prej še stoli spodaj, potem to pomaknejo stran, včasih delajo tudi samo z glavo in petami, da si samo na zgornjem delu stolo. To je ena vrsta hipnoza, ki nisi v nezavednem stanju, ampak v polzavednem, v transu. In zanimivo za ta osebna izkušnja, ne, kako te nagovarja in ko se sprostiš popolnoma, dejansko čutiš, kako ti telo utrpne. Gre kot drevo, korenine skozi tebe in čutiš, da si trd po kamen. In bi lahko v resnici na dveh majhnih točkah se držal gor. Neverjeten občutek, no kaj dela um. To je pa zdaj prvi tekaški dosežek, ampak do tega tekaškega dosežka vam bom mogoče kakšno zgodbo od bolj začetkov povedala. Kaj bi rekel za tek, kdaj je pravi čas za trenirati? Lepo. Ampak tudi jaz sem tako začela. Bila je ena polnovoletna partij, zabava pri meni doma in smo rekla, kaj če bi šli mi, tekaška druščina je bila že zbrana, jaz pa edina še ne tekačica. Kaj če bi šli mi konc aprila v Beograd na tam je 10 km odteč, ker sem v maratoni pa bi šli mi doma. Sem rekla, ok, pa pejmo. Pa smo hoteli se po prijatelju 10 km. V tablici smo se to že pogledali, se rekla, nič ne bo ni 10 km steze, je samo 5 km, pa pol maraton. Jaz, kar bi se mi prišli, tekla sem rekla, s 5 km se pa ja ne moš pohvaliti, ne. Ok, drugi so bili tih, so mi malo gledali čudno, ampak smo rekli, 21, to pa ne vem, bom še poskusila, če mi bo šlo. To je bilo 15. januarja. Danes grem težji 15. januarja, nisem šla teč, res da sem imela vsakeč poškodbe, ampak takrat sem šla v en fitness center, na tekaško stezo in še moj sin me zraven spremljal in jaz seveda vedela sem, da moram začeti. Naštimam 6 km na uro. 6, 6,5. Par sekund sem tudi 7 km na uro tako. Ampak sem rekla, v izi pa čim lepo počasi, pa čim dve. Moj sin me gleda prav, ti pa tako počasi tečeš, da lahko en teden skup tečeš. In ta stavek sem jaz tako poosebila, za vse teke, kadarkoli bom še tekla, pa sem jih tekla, da če tako počas tečeš, lahko pa en teden skup tečeš. Se pravi, meni te ni napor. Jaz včasih, če sem probala tle okrog močilnika za teč, jaz sem bila takoj zelo odpihana, jaz nisem mogla nič. Tek ni zame, to tek ni zame, to je bilo moje omejujoče prepričanje. Ampak zdaj sem videla, da če tako počas tečem, pa lahko eno uro skup
močen. Se pravi, mogoče pa je nekaj perspektive vmes za te. In tako sem potem poročala s temi kolegi, smo bili na vezi prek Skype-a in so neverjetne rezultate dosegali. Ne? In tukaj je bila ta moja prva medalja. In zanimivo je mogoče še to, kar imam v knjigi tudi, ampak je črno-bela, trasa, ne? Kako si človek vizualizira vse stvari. Nekateri bolj, nekateri manj. Meni ta vizualni pripomoček je dost v redu. Tukaj je bil štart, ne? In ta rdeča trasa je bila 42 km, modra notranja je bila pa 21 km. In seveda mene je najbolj skrbel, da ne bom na 42 godina, in tukaj sem videla, tako da sem pogledala, da na polovici je pa 10 km zaviješ levo. In jaz sem prej treninga vrčas delala vrhnika proti Ljubljani, ampak nisem tako prišla do Ljubljana, da nisem tam do Loga sem najdlje prišla. Ampak tudi te treningi so postupno se podaljšvali. Ko sem prišla do določene točke, moja misel je naravnanost. Vedno, ko sem prišla do sem, če sem prišla do sem, bom tudi do nazaj prišla, ker v resnici sem zmer prišla še tudi do doma. Nikoli nisem odnehala in sem šla še dlje, do cestninske loge, zdaj imam sam še nazaj, jaz sem že naredila nalogo, na polovici sem se rekla, da sem še naredila, ker moram sam še nazaj prideti, pa nisem še nikjer nikoli. In tukaj je bila ista ta logika, ne? Ko grem na levo, jaz v bistvu že proti cilju tečem. In tako je bilo tudi v resnici, samo je bilo vse malo hudo, zlasti tukaj le proti cilju. Tukaj boste lahko videli, kaj vse sem razmišljala, kako sem se spodbujala, da nisem obupala, ker mi je bil plan, ste kon za finiš. Isto je pa spet moje omejujoče prepričanje, plan sem mora teči. Vročini sem mogla teči, plan sem mogla teči. In kup takih stvari v mojoj ljudi sem njena, no? Je bilo treba preko tega jeti. In naslednja stvar je bila tudi ta, ne? Tu sem se slikala z gospodom Dušanom Revretom, moj ultramaraton, kadar mi je bilo hudo, sem si jaz zdi pomislil, nekaj, če pa ta v resnici en teden skup teče, pa bom pa jaz tudi te dve ure lahko pretekla, pa bom prišla do cilja. No, to je pa pol že tretji polmaraton, ljubljanski. Tukaj mi je ta slika zanimiva, zaradi tega, ker sem prvič prišla skozi cilj kot zmagovalka. Dejansko, ko si tako vesel, ko bi me videli na prvem maratonu, kako sem prišla v Beogradu, ko prepana boska, ni bilo za nikamor, šla sem tako, da bi se grih skup zgodila. Ampak tukaj sem začela dojemati, kako pomembno je to, da se postaviš v vlogo zmagovalca in da v resnici uživaš od teh dosežkih, ki jih narediš. Poškodbe so bile take in drugačne, tako da zdaj po prvih treh polmaratonih desno koleno, po 42 maratonu lev gležen, tako da za vmes mi je bila pa vedno ta naša planina tukaj v okolici Vrhnike, tista, ki mi je dovoljevala, da sem še vedno kondicijsko se držala in se motivirala. Tako da, če se bomo srečali, nekaj pocukajte za rokav še. Drugi moji hobi, na kratko, zumba, ta je bila dobra osnova za kardiovadbe. Tukaj je kar na poskok koreografije, tako da druščina tako pozitivna, da lahko najdeš pozitivne ljudi. Vrtičkarstvo, tem tudi uživam, ampak zdaj zadnji vrt, ki je bil za časa maratona, ga nisem upala na sliko dati. Malo zapuščen. Ja, zato je že pokojni. Ni, ne.
Prej, ko sem bila pri ciljih, ko smo omenili, jaz sem si tudi to knjigo ciljev posebej zvezek tak svečan kupila. In zlasti pri teh velikih ciljih, ki si jih recimo priporočam, da tudi vi zapišete, pri teh velikih ciljih je zelo pomembno, da si jih zapišete. Ma zapisan cilj, ma svojo moč, to jaz zdaj vidim. Se strinjate tudi drugi še. Ampak od lanskoletnih ciljev 12 zapisanih sem samo 3 naredila, ne, 2. Ne zmoremo vsega. Takrat, ko je fokus na bistvene stvari, takrat je treba tudi vi se, da se mi to vprašati, kaj je tisto, kar je pa res vredno, ko bom namenil pozornost. Vse bi radi na vsak področji, kam se prije. Ženski hobi z ocelani, obrinki in tako naprej. To je pa moja slika od 2 leti razlike, 2013, 2015. V postavi recimo prej in potem se tudi vidi, da je tukaj postavo dobiš drugo. No, če začneš športa, je vredno vsega tega. Veliko lahko ješ, drago se gribleš, skozi tim ljudi gribleš in to je to. Drugač pa rade igram vlogo coacha, več kot sem bom uvenila, imam motivacijske delavnice ali pa individualne coachinge. Kaj je dodana vrednost tega? To, da coach ni svetovalec nekomu, ni mentor, ne. Coach v bistvu skupaj z stranko odkriva, kaj bi pravzaprav vlad, kakšne cilje dosegel in kako jih lahko doseže. V bistvu ima vsak izmed nas vse v sebi in vse ovire, ki jih imamo, se jih sami naprtimo. Mnogo največ ovir nosimo sami v sebi. Manj je zunanjih ovir, kot so naše lastne notranje. Tako da želim vam uspešno braniti knjige. Ta uradni del mogoče v tem segmentu bi zdaj zaključil, pa mogoče nadaljevati s diskusijo po vprašanju tudi z vaše strani. Vprašajte me, katerokoli področja pa je mogoče še kakšno zadevo tako damo, da tudi vam bo koristilo oziroma to, kar vas zanima za sebe konkretno ali pa nasploh. Izvolite, kaj je to vprašanje. Koliko je tle tekaša v časvim? Ena, dve, tri, tekača. Še lepo. Kakšne si pa recimo drugi cilje recimo postavljate tako okrog novoletnih zaobljub? Kaj ste ponovali to? Da mogoče malo na splošnem, na nekem splošnem nivoju malo debato razširimo. Jaz na sebi vidim, da sem prejšnja leta zaradi mnogove odsotnosti po otroka majhnih otrok zanemarila telesno aktivnost. In sem rekla, da se zdaj pa res lepo, pa res začnem, ker so zdaj sebi malo poštimale, otroci so večji, tako da to je bilo nekaj takih mojih poglavitnih ciljev. Začet zdravo. Da se je tina res 3 krat na teden, vsaj to. To je hvala za to vprašanje, idejo, kako realizirati to, da začnem se gibati, da začnem zdravo živeti in tako naprej. Večkrat smo imeli že to izpostavljeno. In kaj je tisto ključno, kako naj bomo začeti? Omejujoča prepričanja. Ne? Recimo, kakšne so lahko omejujoča prepričanja v zvezi z tem ciljem, da začnem bolj zdravo se gibati. Kaj je ponovat največ, najhitrejše reče? Gor na vrhe. No. Rekreacija. Nema to prvo po smart metodu.
dosegla tam. Ok, želel bi se rekreirati. Kaj, kako bom vedel, da sem dosegla cilj? Bom trikrat po tem se rekreirati. Ok, trikrat tega spoda. A pa je vsak dan. Vsak dan 20 minut poje, je najbolj zdrava rekreacija, kaj da bi počvali tako. Ma kaj, kaj so bi še? Eni znese tak tempo, a ne drugi ne. Za nekatera je ena varianta spremljiva, za nekatera je druga. Ok, eno je drugo. Se pravi, specifičen je, naredil tudi. Kaj smo še rekali? Dosegljiv, to je sigurno z tega vidika, ne. Realističen tudi, časovno opredeljen pa tudi. Torej, vedeti bomo, da smo cilj dosegali, ali bomo 20 minut vsakom sedeti, ali pa recimo trikrat tedensko. Kakšne vire potrebujem, da bom dosegli ta cilj? Kaj se rabim? Čas. Tako je. Dajmo tako ne narediti. Eno je čas, drugo je spodbuja, spodbuda, ne? Spodbuda. Volja. Kaj še? Strajno. Pa kaj še rabimo? Mogoče še kaj bolj fizičnega? Trenerja. Ja. Dobrega trenerja. Okay. Mene je zato, da te spodbuja, da te program naredi, da te motivira in tako naprej. Zdaj pa se vprašam, kako pridobiti več časa? Prej greš ven iz službe. Kako? Ven greš prej iz službe, ne? Dobro. Ven greš prej iz službe, ko si jih to lahko dovolj? Če imaš plus ure, lahko drugače najmeš. Prav nekateri lahko, nekateri ne, prej greš iz službe. Dobro, se pravi iz službe, zbodaj staneš. Kaj, kako še čas pridobiš? Da prioritete spremljiš. Prioritete? Ja, kaj še? Bravo! TV. Črtamo. Pohledajte. Bravo. Kaj že? Veste, kakšno zanimljivo stvar sem še tako ne slišala. Jaz se tudi učim, ker čeprav sem učiteljca, za te stvari se jaz tudi učim. To, da vprašaš, zlasti in mamici, ki imajo majhne otroke, moža, a bi ti enkrat, oziroma bi ti dvakrat na teden men merkov za to, da bom jaz otroke pazil ali pa išel viskal, zato da bom jaz lahko takrat tekla ali pa se športno rekreirala. Veste, ljudje mislimo, da nam kar misli verajo, da moja ženska vse same narast. Ni res. Če vprašaš, kako šele, pa pojasniš, zakaj ti je to pomembno. Šele takrat, pri kateri si pogledajo, da to pa je in zelo je več težav s tem, če vprašajo. Ampak se so tudi njegov otroci. Ja. Moški so lahko čudna bitja, ne razumejo neizrečenih besed, ali včasih je fajn, da komunikacija je vedno dobro. Zato jih jaz namaram. No, potem tudi pri odraslejših otroci, ne? Je tudi pomembno, da jim rečete, ne? Jaz moram recimo že tudi pri starejšem sinu vprašati v pazicu, kdaj kaj prosim pa rečem, ne? Ker ni vsak čas primeren čas za to. Če je sredi nekega dogajanja na računalniku, en pomemben problem ne možete krat za računalnikom v njem rešiti, ne? Moš posebej se vzeti čas in se pogovoriti take stvari, kar so trah bolj odrezne. No in potem, ko imamo vse te vire, se pravi v televizijo, res veliko lahko časa pridobimo, pa veliko je drugih čustvih časa, ne?
veliko tudi druženje bilo, kaj bo. Mogoče za, za rekreacijo je pogosto tudi razlog pozitivno mislečimi ljudmi. To, ko greš med, med ljudmi, ki se rekreirajo, ni drugače, vsak ima neki cilj, vsak se nekaj dogaja, vsi so neki usmerjeni v neki aktivnosti in je fajn. Če imaš pa ljudi okrog sebe, ki je vse brez veze, je res brez veze, če ste prepričani, da je brez veze, ne? No in potem, ko si naredimo malo strukturo tega našega cilja, pa malo načrt aktivnosti, potem je treba še realizirati. In kaj pa potem, ko začnemo delati? Probamo enkrat, dvakrat, ta tretji že drž, ni časa, preveč mantra. Kaj pa potem narediti? Kako? Kako ustrajati? Kako? Da to odpelješ v svojo dnevno rutino. Kave je treba. Torej, ja, to je zelo pomembno. Pravijo, da moraš vsaj 3 mesece ustrajati pri eni rutini, da ti postane v resnici rutina. Ampak... Ja. Tema se ne reči. No, ampak še ena past je pri teh ciljih, ne glede na to, kakšni so. To, da poškodbe so druge, ampak to, da ko enkrat se ušteješ, dvakrat nehaš. Da nehaš. Jaz sem se tudi pri tem naučila, ne? Tudi v prvi beograjski polmaraton, jaz nisem mogla skozi teči, sem tudi hodila vmes. Pa bi že tudi mislila, da bom kar odnehala. V bistvu v možganih, ne, ali pa je samo to, da ne odnehaš. Lahko celo postaneš za minutko, dve, pet minut, recimo, zdaj pri spodoba nekega tekaškega polmaratona. Ampak sam ne ostal na mestu, ne. Mi pa pogosto to napako naredimo, ne. Se trudimo, trudimo, trudimo in pol naenkrat nehamo, ne. Tudi pri hujšanju, recimo, se trudimo, pa hujšamo, pa zdravo jemo, pa hujšamo in pol pride večer, trenutek slabosti, imamo 5 krofov doma, pa poješ to prvo enega, rečeš, se bo, pa ta druzna, joj, pa se že ušteješ, kako si grota, ne, pa ta tretja in pa rečeš, če sem zdaj že to delam, da sem to zahuro vse skupi, pa je 5 poješ, ne. Vedno imamo možnost, da se tudi prej ostavimo. Da prej nehamo. In tako je tudi pri ciljih, ne? Ne se ostal. Prvi korak je problem, da narediš, da začneš delati. In tisto, ko ti moč, energija, pojenja, ok, se spočiješ, potem greš naprej. Fokus, cilj, naprej. Še kakšno mnenje na to temo? Mogoče kakšno mnenje iz te zgodbe moje, kaj se vas je dotaknil, kaj vam je bolj zanimivo od teh pristopov, ki bi jih lahko sami pri sebi tudi kaj izprobali.
Testirala in nekaj stupaj za divan, kot v ekraci, postavljala z noge, gremo na ene, dve, kje so bi tvoji prvi koraki, da ti kaš, kaj si naredila, kako se to postavljala? Slišal ti, kot so te, kaj se se škeče z njima. Ooooo, tukaj ima se zelo svakšen zgodba, kaj pa sem jaz. Superge so bile meni, zadnja skrb. Te superge iz maratona, aha, tukaj sem seveda noče, se zelo dobro sem imela že, to so ene superge znane znamke, ki so za gorski tek, oziroma po količinah. Meni se je zdelo nepomembno tekaško opremo. Jaz sem šla totalno lajk in totalno nepodučena z vsem tem. Se pravi, še pri kakšne gele, recimo, ničesar nisem jedla, da bi lahko dobivala več energije. Dejansko sem šla kot totalno nepodučena v to tekaško zgodbo. Ta moč misli je res nevarjetna in včasih si res pomeje, že podaš, daj je škodljivo, daj še koristno. Te stvari mi niso bile. Meni je pa sem cilj sam. Meni se je kaj zdaj, da sem druge takoj dohitela in na koncu še prehitevala v rezultatih. To mi je bila čudovita spodbuda in to sem videla, da deluje v resnici, če si postaviš cilj. Meni je recimo to bil ta generator. Wow, lahko bom to dosegla, nekaj si nisem mislila, da bom. In ne glede za to, ne glede na to, pred 42, ja, to je druga zgodba, pa tukaj, pa še pri 42, sem jaz, oprostite res, 14 dni pred tekmo šla tekaške nogavice, kot ko so bile oblazinjene. Prej sem krvave življenja imela zaradi teka. Tako da res je bil to velik eksperiment, ampak tle je bila samo moč pomagati tega, da bi dosegla. To. Ne vem, kje drugi, recimo, vidite te glavne težave, da nastaje pri doseganju takih izzivov. Spet se vpraša, kaj ti pomeni ta cilj? Kaj bi recimo rekla ti, kaj bi pomenil, če bi 21 let pretekla? Ok, kaj je bilo recimo? To, da jo preteče. Ja, tudi pri drugih ciljih, ne, kaj ti pomeni, spet smo tam, ali pri študiju, ali pri koji še bilo kjer tvoji. Še kakšno vprašanje? Ampak nimate trenerja, imate trenerja ali ne? Za 21, ker nisem imela trenerja, za 42 sem imela trenerja, ampak je tako bilo, ven mi je programe predpisoval, da sem jih pa realizirala program. Tako da, ja, občasno sem se tudi odrežala teh, srečam, ampak mi je bilo to tako daleč, da sem že trening naredila, da sem prišla do tja pa nazaj. Pa tudi je bilo tako, da za 42 je v bistvu sem pretekla v 7 mesecih 1000 km. To je ogromno. In na koncu, ko so bili treningi 5-krat na teden, jaz sem dobila na mail treninge in sem se zgrozila in bi se zjupala, ko sem to videla. Enostavno preveč, a spet to grozno, ne bom mogla. In to je zelo zanimivo, kako se tega potem lotaš. Potem zapreš mail in rečeš, ok, si bom sprintal in potem, ko greš vsak dan delat. Samo ponedeljek, tako je bilo, soboto na delo so pridavljši treningi, ponedeljek je bil počitek, v torek sem začela, samo torek v program sem vzela v roke, nič drugega nisem brala, samo tistega, da naredim kljub
tudi ne realiziram. Sam posel rekla tam, po intervali, po en kilometer hiter, pa spet počas, pa hiter, pa počas. In to je bilo, pristop do tega, da sem naredila to, je bil narest, da prvo, recimo, da sem imela 15 kilometrov, en kilometer, čak, pa koliko, takrat sem si govorila kilometrček, to je tudi zelo pomenljivo v notranjem dialogu, pomanjševalnice, ker kilometr se ogromno zdiš. Če pa rečeš sam še 15 kilometrčkov, pa je mogoče malo manj slišati, pa gre lažje, ne? In potem, spet po tej logiki, ko sem prišla do 7. kilometrčka, sem šla že proti 8. in grem že proti cilju. Se pravi, razparcelirati na prav faktorje te cilje in potem jih uresničevati. In ko sem tega naredila, samo srednji plan spet. Eno po eno, vsak dan. In tako je tudi pri teh ciljih, ki si jih v življenju resničimo, želimo uresničati. Recimo študij. Kdo želi študijske cilje uresničati, si bo tudi rekel, aha, 4-5 let študija, zdaj se bom osredotočil, da bom na prvi let naredil, prvi letnik. Da boš že, da boš za celo obdobje študijsko. Po prvem letu, aha, kdaj so počitnice, kdaj so izpitni roki, kako si bom to splaniral. Ne? In spet, ko imaš posamezen izpit, verjetno 500 strani, da bela knjiga, te malo mine že, ne? Ampak spet rečeš, toliko časa imam do izpita, toliko moram na dan pa na dan predelati in potem lahko temu se približaš in greš na izpit. Še kakšno vprašanje? Prejšnji teden je bila predstavitev knjige Hitri po 50-tem. Hitri po 50-tem. Kakšno sem vas poročila tam? Prejšnji teden, pravi gospod, je bila predstavitev knjige Hitri po 50-tem. Hitri po 50-tem. Kakšna sem ta sporočila? Tam sta bila dva gosta. Vodja, ampak sta bila dva gosta. Miro Kregar pa Nataša na krst. Miro Kregar pa Nataša? Nataša na krst. Aha. Prvi ga poznam. Ja. In je zanimivo, da je malo drugače. Mnoge stvari so drugačne. Ne? Regeneracija je daljša. Treningi so malo drugačni. Pri njih dveh ne je to, ker sta pač na tako visokem nivoju, da še vedno se to še vedno dogaja, pa so intervali in se močno trenira. To, da zdaj ne moram zdaj povzetka delati edin na kakšno vprašanje bi mogoče lahko odgovoril, ampak je malo drugače vse skupaj. Ne? Regeneracija je bistveno drugačna. Je vrhunski športnik, je dober v teku in je mislim, da tudi po kolesarjenju. Jaz sem ga šla spremljati, ko je šel iz Počmarne gore tek na Triglav. Ja. Takrat mislim, da je okrog 8 urah prišel. Jaz sem ga šla spremljati. Jaz sem še trenerja svojega vprašala, sem rekla, misliš, da bi jaz to šla, jih ta teden imam 10 km treninga za narediti, pa bi šla jaz Miron Kregarja spremljati, ko bo šel na Triglav. Ne. So rekli, da bo itak počas tekel. Je rekel, ti kar pet trening nared, sam pozabil, da boš ti ga sledila, ki dolgo, pa bo hitro potegnil, ker je vrhunski. In v resnici tako zgleda, da sem se jaz šla delati ta trening. Ne. Mislim, da sem ga samo pol minute sledila in je potem šel. Je treba pa povedati spet to. Meni nikoli ni bil cilj rezultate. Doseči. Nikoli mi ni bil čas. Zelo sem bila, kako bi rekla, nenaklonjena temu, da me je nekdo prepričal, da čas pa je pomemben v tebi. Ne bo zate, zame ni, recimo. Ne? In tako je bilo tudi tle, ne? Sem šla, maraton sem potekla v Berlinu 5 ur pa 14 minut. Zame je bil super uspeh, ker sem rekla, fajnega pa tečem vznotraj tega, dokler ga ne zaprejo, pa sem ga celo uro pa 15 minut prej pretekla. V
No in da nadaljujem s to zgodbo gospoda Kregarja, Mira Kregarja, ki sem ga takrat spremljala. Mi je seveda všel, takoj ne, ampak pa so še drugi potegnili, ker so bili očitno dobri takači. In sem bila že takrat pred zadnja, že kar zelo hitro, ne. No, ampak potem so bile te trase za spremljanje 5 ali pa 10 km. In jaz vidim, da oni so že 90% jih je nehali po 5 km. Ha, sem rekla, kakšna fraja, ker sem pa zdaj. Zdaj pa tečem ena redkih, pa še tečem do 10 km. In pa sem šla tam čez eno vas, zapužila, kaj je bilo. To pa še tudi nisem še doživela. Je bil pa čez vas merilec hitrosti za vode in je pokazal 9,6 km na uro. Kako sem napredvala te prve tekaške zgodbe, ko sem na stezi 6 km na uro začela. Ne? Tako da, ja, to je to. Veliko smešnih prigod je potem, jih narediš si včasih jih dobiš. Jaz se vam bom iskreno zahvalila za sodelovanje in naredite si tudi vi take cilje, da boste ne samo uresničili jih, ampak tudi uživali v njih. Pogosto je pot bolj pomembno včasih kot pa sami cilji. Srečno sem vam. Knjige si lahko kupila, da se tako gledate, da bo vam zanimljeno, da se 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 vam zanimljeno